Spalka, žgalnik, nož. Shit. Detektiv Vončina, prosim. A res, gospa? Koliko časa ga pa že ni? Ok, bom sporočil. Fantak se je zgubil. Še to. Detektiv Vončina, prosim. Kaj? A res? Daj ste našli. Hiter, greva. Oh, hudo. Če mi pa lahko pomagajo prid domov, pa pa veš. Kaj bomo naredili z njemu? Najbolj, da ga... A ga pustimo? Ne, preveč je videl. Se je labo sam še, da ga filmo. Ga bom jaz. Ok. Se ne bo nekaj skuha.